da se ni končal še dober prvi program, imamo že veliko več kot to. Vizija je zelo preprosta, mi hočemo biti top 5 na svetu in verjamemo v to, da bo Slovenija postala startup nation, da bo Slovenija postala država inovativnosti in to že je. Jaz ne vem, jaz, ko gledam malo nazaj, to se vse tako hitro odvija, da ne vem, da so mi dnevi tako hitri, tako mi hitro minevajo, da ne vem, kaj sem delal, naprimer dan zjutraj še. Nismo spali, to vem, ampak ne vem, kaj smo še vse počeli. In morate eno stvar vedeti, če karkoli pomeni, je najbolj pomembna stvar ekipa. Jaz sem en fant, ki verjamem v neko vizijo, sem hard worker, noč in dan ni problem, ampak brez ekipe sem jaz nič.